zanima, katere so bile te domače organizacije in katere so bile tuje organizacije, ki so to predlagali? Jaz imam pri tem določeno težavo, ker sem včeraj želel objaviti spisek teh, ki so me predlagale oziroma podprle in so potem pri tem časopisu, ki to vodi, povedali, da nimam te pravice, da bi mogel vsako posebej vprašati, če jo lahko v javnosti omenim. Tako da ne pridemo pred gospo Musarjevo, ko se piše. Ja, Musar. Pred pooblaščenko. Tisti pa, ki so predlagali, lahko sami govorijo, ja. Ampak jaz ne smemo drugih. Kar jaz vem, predlagale so ga mnoge organizacije oziroma društva onkoloških bolnikov različnih. Ne? Imamo tukaj Evropodona, imamo onkološke bolnike različnih vsebin. Potem pa in druge take organizacije, ki podpirajo recimo zdrav slog življenja, kot je Zavod preporod, ki ga vodi gospod Videnšek in pa recimo ta tek za zdravje, ki ga organizira gospa, ki lahko tem pa besed poveste zdaj, ne, kako ste predlagali gospoda Petanika. Ja, hvala lepa za besedo, lep pozdrav vsem. Iskrene čestitke gospodu Peterletu. Rada bi pa povedala, da smo zelo ponosni, da smo v okviru Društva za promocijo in vzgojo za zdravje v Sloveniji imeli možnost povedati do Evropi tudi, kaj gospod Peterle dela doma in v tujini. Pri nas smo začeli s tekom hojo za življenje, za preživele z rakom že leta 2000. To je bil licenčni projekt Ameriškega združenja za rak. Povabili smo vse, kar smo lahko v Sloveniji prosili za sodelovanje, vendar edini, ki nas je najbolj podprl, je bil gospod Peterle že od začetka. In vsako leto on pride k nam, nam pomaga tek naprej razvijati, hrabriti ljudi. Kaj je posebnost tega teka našega? Da mi začnemo že zelo zgodaj pri otrocih. In to je najboljša preventiva raka. In ob tem povabimo vse pomembne ljudi, predvsem pa rakove bolnike, da se združijo in dajo en drugem pomoč. Mislim, da ni dovolj, da to ostane samo v glavnem mestu, ampak je treba to iti tudi med ljudi, ker ljudje živijo, bolniki tudi tam. Posebej bi pa rada poudarila, da sem imela priliko videti gospoda Peterleta v Sofiji na srečanju rakavih bolnikov in sem bila zelo ponosna, ko sem videla, kako cenijo njegovo delo, In v globalno, v Sloveniji, v Evropi in v celem svetu v bistvu. In so mu zato tudi izrekli posebno priznanje. In to je bil še eden večji dokaz, da smo se odločili in smo z veseljem podprli njegovo kandidaturo, ki mu je Evropa tudi podelila. Jaz bi pa gospodu Peterletu rada dala eno spominsko zahvalo. Tu smo pripravili nekatere teke, kjer je sodeloval, vendar smo jih opremili srce. Ker brez velikega srca človek tega, kar počne, ne more delati. Mislim pa, da je gospod Peterle tisti, ki je v bistvu duša in motor tudi v vseh mednarodnih organizacijah za raka. Njegovo delo zelo dobro poznajo in Evropski parlament je to tudi nagradil. In bi želela, da mu to nagrado in vse to tudi v Sloveniji priznajo. Mi smo se veliko krat srečali s tem, da nekatere stvari niso vidne in postanimo vidni skupaj, tako kot je rekel. Hvala lepa. Hvala lepa. Sem se bal, da je čokolada. Ni čokolada. Kakšno vprašanje? Mogoče bi v tej priložnosti še upozorila na forum za boj proti raku, ki je ustanovil gospod Peterle. To je forum, ki povezuje različne organizacije, različna društva bolnikov z rakovim obolenjem in povezuje tudi stroko in pa politiko. Zadnji forum je govoril o rehabilitaciji bolnikov z rakom, kako se vključujejo v življenje in smo spoznali na tem forumu, kako je to globoko, globoka bolečina za celo družbo, recimo ena staršovska družina, mati zboli za rakom, otrok, šola, kako se to rešuje in tako naprej. Skratka, rak je bolezen, ki zajeda tako globoko,
vsega je treba lotevati v taki širini, kot zastavlja to tudi gospod Peterle, v povezavi s stroko in tudi s politiko. Izvolite, par minut. Dovolite, mislim, sicer je Urica Mavčan Zagotnik, prihajam iz programa CINDI, spravi iz programa za preprečevanje kroničnih nenalezljivih bolezni in pa vodje programa SWID, ki je program za zgodnje odkrivanje in preprečevanje raka na debelem črvesu in danki. In ob tej priliki bi se javno rada zahvalila gospodu Peterletu za vso podporo tako na področju širše preventive kroničnih bolezni, se pravi zdravega življenjskega sloga, kot tudi številnih aktivnosti in prizadevanj za izboljšanje stanja na področju raka debelega črvesa in danke na evropski ravni in v Sloveniji. Moram povedati, da je gospod Peterle od vsega začetka naš velik podpornik v programu SWID, da je na ravni Evropske komisije naredil veliko korakov za to, da bi bila obravnava tega raka z vidika zgodnjega odkrivanja učinkovitejša posebno presejalnih programov, sprejema evropskih smernic za kakovost na tem področju in tudi v Sloveniji za promocijo tega programa v širši javnosti. Tako da iskrena hvala za vse, kar ste storili in tudi za pripravljenost, da ste naš ambasador v programu SWID in podpornik za naprej. Hvala lepa. Hvala lepa. Smo skupaj hodili skozi črevo. Ja. Želi še kdo? Jaz bi rad samo nekaj k temu. Jaz se ti zahvalim za to omembo foruma. Ne? Jaz sem prepričan nekaj, da bo po tem poročilu in ob nastajanju tega akcijskega programa za preprečevanje bolezni, da bo civilna družba močno pritegnena k sodelovanju. Jaz vidim tudi v Bruslju, ne glede na tisoče uradnikov, specialistov in tako naprej, da včasih manjka konceptov. In bo vsaka dobra ideja dobrodošla. Vse, kar se bo izkazalo kot učinkovit pristop. In jaz bi rad tukaj tudi to povedal, da predsedovanje slovensko v Bruslju še vedno pozitivno odmeva in da zdaj sprašujejo, ali se bo s tako intenziteto dogajalo tudi naprej v času francoskega predsedovanja, češkega in švedskega. Francija je zdaj tudi nekaj v parlamentu naredila. Jaz mislim, da smo prispevali k temu, da bo zdravje višje na zdravstveni agendi Evropske zveze, da bo to pravzaprav konstantna tema tudi Evropskega sveta in tudi oziroma to, kar se zdaj dogaja, ko se nam udira na finančnem področju, jaz sem včeraj rekel, da tudi to je ene vrste bolezen. To je bilo zelo narobe, so šle zadeve, da smo zdaj v taki krizi. In jaz bi si želel, da bi ta naš forum, v katerem so zbrani vsi, ki so tako rekoč sodelovali na tisti konferenci, različne organizacije, civilne družbe, oziroma društva in združenja, lige in tako naprej, da bodo s tem sodelovanjem nadaljevali, vsak lahko kaj doda in v Novem mestu, ko smo se pod Trško goro dobili, je bila želja, da bi se naslednjič posvetili vprašanju dela društvom za samopomoč. Ne? Tam je bilo kar eno pričevanje, če tako rečem, ki nam je dalo misliti in ta društva so zelo pomembna, lahko veliko naredijo, ne bi škoda, če bi še kakšno novo nastalo. Jaz mislim, da si pacijenti sami lahko veliko pomagajo, oziroma pomagajo drug drugmu, pa tudi zdravim, kaj pametnega povedo. Tako da jaz bi si želel, da bi to poročilo zdaj in še to, kar bo z komisije prišlo, tudi doma dalo spodbudo temu, da gremo tudi na eno višjo raven sodelovanja. Ne.